Dobro jutro. Evo, mislim, da sem živo. Tisti, ki se mi boste pridružili, mi mogoče samo napišite, če je vse ok. Jaz si pa samo še na telefonu nastavim, zato da pol vidim, no, da je res vse ok. Evo, ok, meni kaže, da sem živo. Tako da ja, dobro jutro. Dajte pozdraviti, če ste z mano, pa tudi če boste gledali v posnetku. Tole predavanje vas vabim, da kaj napišete, da se javite, da napišete tudi kakšno vprašanje ali pa kako vidite ali pa pač karkoli. No. O, Neža, dobro jutro. Vse ok, hvala, Neža, super, hvala. Ja, tako da kadarkoli pač to gledate, potem v posnetku, ker posnetek bo na voljo, lahko vedno še kaj pač napišete spodaj, tudi kakšno vprašanje in potem odgovorim. Torej, tema današnjega Facebook Live, ne, marčevski, ne vem, a sem februarja sploh imela v skupini, imam pač vsak mesec eno predavanje v živo. Današnja tema je, kako skozi otrokove čustvene viharje. In v bistvu, kaj bom danes, o čem bom govorila? Govorila bom o tem, zakaj je pomembno, da otroka na pravi način podpremo skozi čustvene viharje, zakaj imajo otroci pogoste čustvene izbruhe, ali pa pač zakaj imajo čustvene izbruhe, nekateri imajo pogoste, nekateri pač malo manj, kaj takrat od nas potrebujejo, katere napake najpogosteje delamo, ko se odzivamo na otrokova močna čustva, kako pristopiti k otroku, ki ima močna čustva. In ovire, ki nam preprečujejo, da bi ustvarili čustveno varno okolje za svoje otroke. Zakaj ta tema? Zato, ker sama pač opažam zdaj skozi že kar nekaj letno delo s starši, da je tukaj veliko izzivov. Na, pogosto pač ne razumemo čustev, ne znamo niti biti z njimi, niti s svojimi, kaj šele z otrokovimi. In tukaj potem nastaja cel kup enih izzivov, zatikanj, ki so v bistvu niso potrebni, ker lahko se naučimo pač boljše s tem delati. Ne? In pač še druga stvar, zakaj ta tema? Zato, ker je res pomembno, da otroku pomagamo, da se nauči soočati s svojimi močnimi čustvi. In če to storimo, ko je še majhen, pač relativno majhen, ne, če se pravi čas teh stvari lotimo na pravi način, je to lahko, po mojem mnenju, eno največjih daril, ki jih lahko otroku damo. Ne, pa tudi sebi, če hkrati s tem pač gremo v neke svoje procese. Ne. Seveda pač tudi, če je otrok že večji, ne bo nič narobe. Vedno lahko stvari spremenimo, vedno lahko začnemo stvari drugače delati. Definitivno pa, dokler je še majhen, imamo pač to možnost, da res postavimo dobre temelje in potem bomo samo še uživali v sadovih tega dela, ne? Ker če pa se lotimo, ko so že malo večji, je pač malo več dela, ne? Torej, kako otroku pomagamo, ne? Čist preprosto, ne, s temi močnimi čustvi, ne, kako mu pomagamo, tako da ta otrokova čustvena stanja reguliramo. Skozi to regulacijo otrok razvija sposobnost čustvene samoregulacije in s tem tudi sposobnost za soočanje s stresom, in to za vse življenje. Zato je to pomembno, ne? Ker to je v bistvu temelj, ki ga postavimo za otrokovo celo življenje. Ali bo se znal soočati s čustvi in stresom, ali se pa ne bo znal, pa bo imel s tem ful izzive, pa bo mogel potem, ko bo odrasel, ful delati na tem. In lahko bo pač, se pravim, odvisno, kako to naredimo, lahko ima potem kasneje otrok ogromno težav, tudi ne samo samoregulacijo, tudi zdravstvene, psihološke, čustvene težave potem pridajo lahko. Ne? In ta zunanja regulacija čustev omogoča otroku stanje tega notranjega miru, ki potem omogoča optimalne razvojne procese.
Tudi zato je pomembno, da se tega lotimo zgodaj, zaradi tega, kar sem zdaj rekla. Zato, ker mu to omogoča, da ni skozi obremenjen, da nima skozi teh potlačenih čustev, da ni skozi v nekih takih stanjih, ima ta notranji mir, da se lahko potem optimalno razvija in razvija svoje potenciale. Tako da bistvo ni, da otroka učimo samoregulacije, torej nekih tehnik, kako naj se pomiri sam. To ni bistvo tukaj. Ne? To pride potem kasneje. Regulacija je namreč izkušnja, telesna izkušnja, ki jo mora otrok doživeti v svojem telesu. In to znova in znova, da lahko potem razvije zmožnost samoregulacije. In to izkušnjo otrok doživi skozi koregulacijo. Torej, mi smo tisti, ki reguliramo njegov sistem. In seveda je potem logično, ne, da če imamo mi sami težave s samoregulacijo, potem bomo težko dali otroku to izkušnjo. In če tega temelja ni, ne, če te koregulacije ni, se otrok zapre in nas ne posluša. Torej, zdaj imamo pa direktno posledico tega, ne. Potem imamo pač otroka, ki se upira, ki ima pogoste izbruhe, je jezen, nezadovoljen, ne sodeluje, ne sledi navodilom in podobno. Ne, in pač vse to, kar sem zdaj naštela, je seveda tudi povsem normalno, sploh v določenih razvojnih fazah otroka. Ne. Ampak kadarkoli pa imamo otroka, ki se res ves čas upira, ki ima res pogoste izbruhe, ki pač težko pridemo sploh do tega sodelovanja, ne, je pa fajn pogledati v ta del, ker tu nekaj potem ne štima. Ne. Otrok je namreč naravno programiran, ne, v narekovajih, tako da je odprt za navodila in vodenje strani tistega skrbnika, ki izpolnjuje njegove primarne temeljne potrebe, ob katerem se otrok počuti varno in povezano. Ne, tega skrbnika bo otrok poslušal in mu sledil. In zdaj, ko smo pri teh temeljnih potrebah, ne, svoboda izražanja čustev in zunanja regulacija čustev je otrokova temeljna potreba. In zdaj si poglejmo, kaj to pomeni. Ne, kaj pomeni svoboda izražanja čustev in zunanja regulacija čustev? Malo sem to zdaj že sicer naslovila. Ampak, če pogledamo, kaj to pomeni. To pomeni, da otroku omogočimo, da lahko svobodno izraža vsa čustva in dokonča začeto čustveno stanje. Torej vsa čustva. Ne samo veselje, ampak res vsa čustva, tudi jezo, ne? Razočaranje, frustracijo in tako naprej. Zato, ker vsa čustva so tu z nekim namenom, ni dobrih in slabih čustev. Ne? So samo prijetna in neprijetna čustva in vsa so tu z namenom, da jih čutimo in da nam dajo neko sporočilo. Se pravi, prva stvar je ta, se pravi, da mu omogočimo, da lahko svobodno izraža vsa čustva. Druga pomembna stvar pa je držanje prostora za ta čustva. Kar ne pomeni v nasprotju, kar mnogi mislijo, to laženja, ne? Ni treba jokati, joj se nič, ni vse je v redu, vse bo še dobro. Ne, to ne pomeni to laženja, držanje prostora, ker to laženje pogosto izhaja iz naše potrebe, da se ta neprijetna čustva čim hitreje nehajo. Samo da že neha jokati, samo da že neha se jeziti, samo da že neha kričati. Ne? Zakaj? Ker pač ne, mi sami ne zmoremo biti s temi čustvi. Ne? Pač pa držanje čustva pomeni, držanje prostora za čustva pomeni, da povabimo ta čustva, da so in smo z njimi ob otroku. Zakaj smo z njimi ob otroku? Ker je to za otroka preveč. Ne? Enostavno nimaš še kapacitete otrok sam, da bi se s temi čustvi soočil sam. Zdaj, če pa so ta njegova čustva preveč še za nas, ali pa se temu njegovemu čustvenemu viharju pridružijo še naša potlačena čustva, potem smo pa še mi še dodali k temu viharju in potem je pa sploh preplavljajoče za otroka. In na tak način potem dajemo otroku sporočilo, da so ta neprijetna čustva nevarna. Ne? Se bom daj drugič pa več o tem držanju prostora povedala, kako to narediti, ampak zato moramo že malo stvari tudi druge
vedeti. Torej, če je ta temeljna potreba, ne, svoboda izražanja čustev, izpolnjena, bo tak otrok odrastel v čustveno zrelo osebo, kot nek dolgoročno lahko pač vidimo, ne? Ampak še, mogoče še bolj pomembno v tem kratkoročnem smislu, ne, ker nas to pogosto starše še bolj zanima, ne? Tak otrok bo razvil prej to sposobnost nadzora nad izražanjem čustev. Samokontrolo, ne? Po domače povedano, primerno vedenje, ne? Pač prej bo prišel do tega primernega vedenja. Na vsakem primeru se splača, ne? Pač to potrebo izpolniti. Zdaj pa posledice, če pa ne izpolnimo te potrebe, ne, pa so nekontrolirana preplavljenost s čustvi in pa potem neprimerno vedenje zaradi slabe samoregulacije. Bistveno tukaj je, da ima otrok občutek, da lahko starš oziroma skrbnik prenaša njegova čustva in pa izkušnjo, da je njegova komunikacija čustev razumljena in seveda svobodo, da se počuti tako, kot se počuti. In vse to je v bistvu osnova varne navezanosti. Tako da naša naloga je, da ustvarimo doma takšno okolje in otroka podpremo v čustveni rasti, tako da smo prisotni in stabilni ob njegovih čustvenih viharjih. To ne pomeni, da moramo mi biti 100% umirjeni pa zraven meditirati, sploh ne, pač pa pomeni, da se moramo mi z otrokom uglasiti v njegovi izkušnji. To pa pogosto pomeni, da mi deloma, se pravi, začutimo se to njegovo izkušnjo, ne? Mi čutimo ta njegova čustva, ampak hkrati ostanemo varni, hkrati ostanemo regulirani. Nismo pa zdaj kot en robot tam zraven, ki se nas nič ne dotakne. No, to bi vseeno rada, tudi se mi zdi, da je pomembno. Ker dosti krat je nekak podarek na tem, biti miren, biti miren. Ja, vse biti miren, ampak jaz mislim bolj biti reguliran in uglašen z otrokom. No. Tako da upam, da zdaj vsi razumemo, zakaj je pomembno otroka na pravi način podpreti skozi čustvene viharje in kakšne dolgoročne posledice to ima. Zdaj pa si poglejmo, od kje sploh pride izbruh. Danes imamo kar veliko stvari zapovedati. Torej, naš živčni sistem ves čas preverja, ali je varno ali ni. Ne? Lahko si ga predstavljamo kot nek detektor dima, ki zazna že najmanjšo spremembo v okolju. In pri otrocih, ki so zelo ranljivi, je ta sistem, ki preverja signale varnosti in nevarnosti ves čas na preži. Mislim, vse je povsod. Vse pri vseh, ampak pri otrocih še toliko bolj. Čustva jih hitro preplavijo, njihov sistem hitro zaznava grožnje, ne? Za njihove možgane je enako, ali je to resnična grožnja ali ne, ne? Se pravi, ali jih torej, ne vem, lovi medved, ali je kruh na robe odrezan. Pač za možgane tukaj ni razlike. Ne znajo si še reči sami sebi, vse je ok, mama je tukaj, poskrbela bo za mene, nič groznega se ne dogaja. Nima še te sposobnosti otrok, zato ker še nima razvitega prefrontalnega korteksa. Ne? In naloga možganov pa je, da skrbijo za varnost. In ko sistem zazna neko grožnjo, tudi če je to narobe odrezan kruh, pride navadno do enega od treh odzivov živčnega sistema, pač to malo bolj poenostavljeno, no? Še več jih je lahko. Ampak te trije najpogostejši odzivi so boj, beg ali zamrznitev. Ne? To so naši preživetveni odzivi in izbruh, čustveni izbruh je tipičen odziv boja. Ne? Boj odziv je to. Ko ima otrok izbruh, torej ne počne tega nalašč, ampak gre v bistvu za boj, odziv živčnega sistema. Gre za odziv na stres. Ne? In opazimo lahko telesne znake, telesne reakcije, kot je na primer povišan srčni utrip, potne dlani, hitro dihanje, napete mišice in podobno. Torej, to je torej to, kar vidimo navzven, ne?
To je vrh ledene gore. In pač se kaže kot izbruh, ne? Ki je lahko, seveda, lahko je zelo neprijeten, sploh če je to že 10. ali pa 15. izbruh v tem dnevu. Vsi vemo, da je to pač je neprijetno. Ne? Ne govorimo o tem, rada bi samo, da razumemo, zakaj je do tega prihaja. Torej, kot sem že rekla, otroci so ranljivi in njihov živčni sistem je ves čas na preži, ves čas pobira te signale iz okolja, iz okolice, torej, potem iz notranjosti telesa in pa iz odnosov z drugimi. Ne? Vse to ves čas ta sistem preverja. In povsod tu se lahko pojavijo grožnje. Ne? In ko zazna neko grožnjo, gre v eno od reakcij. Največkrat je to boj reakcija pri otrocih, zato so pač te izbruhi. Ne? In ker še nima razvitega prefrontalnega korteksa, pač se ne zna, si ne zna od zgoraj na vzdolj se pomiriti z nekimi besedami, joj, se ni nič, ne? Aha, to zdaj doživljam, ampak v bistvu sem varen, pač ne zna se otrok še na tak način, ne? Pomiriti. Ampak gremo pogledati, zdaj, kaj so te grožnje za otrokov sistem, ker to pogosto tudi pač ne razumemo najboljše. Ne? Ampak grožnje so v bistvu vse od recimo nepovezanosti z mamo, z očetom, z vzgojiteljico in tako naprej. Potem neko okolje, naprimer vrtec z 20 drugimi otroki, kjer je ogromno nekih impulzov, kjer se morda otrok ne počuti pomembnega, videnega, slišanega, ljubljenega, sprejetega. Morda je v okolju, kjer ni dovolj gibanja, ni dovolj zunaj, morda pa ni naspan, morda je lačen ali žejen. Mogoče pa je okolje preveč kaotično, hitro, nemirno. Je veliko nekih tranzicij in se mora vse zgoditi na hitro. Mogoče otrok nima dovolj proste igre, prostega časa, mirnega okolja, kjer je lahko sam s sabo. Mogoče pa, recimo, otrok nima dovolj avtonomije. Ne? Troci pogosto, to je kar velik trigger za otroke, ne? Da troci pogosto ne čutijo nobene kontrole nad svojim življenjem. Ne? Recimo v vrtcu, v šoli, ogromno nekih navodil, zelo malo prostora je za otroke, da se sami nekaj odločajo. In potem, recimo, nekaj je pol dneva je tam ali pa še več, potem v doma mi za neko stvar rečemo ne in sledi izbruh. Ne? Zato, ker se je vse to že nakopičilo pri njem. In zdaj nujno rabi to kontrolo, to avtonomijo. Potem mogoče je preveč ali po drugi strani premalo senzorne stimulacije. Vse neizpolnjene potrebe so potem grožnje za otrokov sistem. Zakaj ne? Ob vseh teh stvareh se namreč v otroku nabirajo neprijetna čustva, otrok jih še ne zna procesirati, niti ni v okolju, ker bi to bilo možno, in potem kaj dela z njimi? Potlačuje jih. Ne? Potlači in potlači in še potlači in še potlači in tako recimo cel dan v vrtcu dela. In potem, ko mi pridemo po njega v vrtec, kaj se zgodi? Ne? Ta čustva izbruhnejo. Ne, to je tako, če si predstavljamo nek lonec, v katerem, ki začne, ne, ki ga začne vreti tista voda, ne, in potem, kaj se zgodi, ne, počasi tale pokrov kar dvigne. Ga kar dvigne, ne, in te mehurčki potem pridejo na plavo. Ne, in isto je pač pri otroku, ko se to tok nabira in potem pač jim samo odnese ta pokrov. Takrat to je pogosto, recimo, ne, ko pridemo po otroka v vrtec ali pa ko pridemo z njim domov potem. Potem pa seveda poleg teh potreb, kaj je tukaj še pomembno? Kvaliteta navezanosti s primarnim skrbnikom. Ne, tukaj pač to igra res mogoče odločilno vlogo, mogoče se otrok ne počuti varno, tako da tukaj moramo tudi v ta del pogledati. Potem razvoj možganov, kje trenutno je v razvoju, ne? To vpliva. Potem nima še potrebnih spretnosti, pogosto nima še potrebnih spretnosti za soočanje z nekimi izzivi.
Torej, nas družba sili, ne, ali pa naravnani smo tako, da ko se nekaj zgodi, ko otrok izbruhne, ko ima neki spad, pridemo in želimo popraviti. Takoj. Bom po možnosti takoj, ne, odstraniti izbruh. Samo da je spet vse ok in lahko gremo naprej. Ker, na primer, ne, če se zdaj moj otrok vede tako in tako, je nekaj narobe z njim. Ali pa je nekaj narobe z mano. Ne znam vzgajati, nesposobna mama sem. In pogosto se potem fokusiramo samo na to površje, na to, kar vidimo. Moj otrok se opira, vpije, noče v vrtec, je impulziven. Kaj naj naredim? Ne? Ali pa karkoli naredim, nič ne pomaga. Ves čas se fokusiramo samo na to zunanjost, kaj se dogaja in kako bi to spremenili. Ne? In pač, zdaj, če se boste osredotočali samo na to vedenje, na vrh ledene gore, in tudi če vam uspe popraviti vedenje, ker v bistvu to je možno, ne, z raznimi metodami, pri katerih prekinjamo stik z otrokom, definitivno lahko zelo močno vplivamo na vedenje. Ampak, če boste samo to delali, se bo čez nekaj tednov to vedenje ali se bo vrnilo, ali se bo pojavilo neko drugo neželeno vedenje. Nismo torej odpravili vzroka. Ne? Vedno se bo na nek drug način vrnilo. Če ne prej, pa potem v puberteti. Težava, ki pa jaz mislim, da je tu še večja, je pa ta, da v tem primeru naš odnos ne bo nikoli povezan, ljubeč in topel odnos, ki bo temeljil na zaupanju, na varnosti in zaupanju. Ne? In od tukaj pride sodelovanje. Ne, tako sem prej rekla, če ne prej, v najstniških letih se bo to sigurno potem pokazalo. Ne, ker potem tam, takrat ne bomo več imeli kontrole nad otrokom in njegovim vedenjem. Ne, in prav ta nepovezanost pa je potem eden od razlogov za pogoste izbruhe. Ne, metode discipliniranja, pri katerih prekinjamo stik z otrokom, ne vem, vpijemo, grozimo, time-outi, ignoriranje, vse te metode, s katerimi otroku sporočamo, da njegova neprijetna čustva niso ok, ne? Ko imaš takšna čustva, ne hodi k meni. Vse to potem vodi v nepovezanost in do še več izbruhov, zato ker pač ni te osnovne varnosti v odnosu in ni varne navezanosti. In to je pač otrokova temeljna potreba in iz teh neizpolnjenih potreb seveda prihaja do več izbruhov, do več neželenih vedenj in tako naprej. Tako da vedenje je vedno le komunikacija in je vedno simptom nekega globljega problema. In otrok nam s svojim vedenjem vedno nekaj sporoča in mi smo tisti, ki moramo to sporočilo razvozlati. Ne? Kateri so torej te stresorji v življenju otroka, čeprav so nam mogoče nekako na hitro, ko pogledamo, nevidni, neprepoznavni. Ampak ta stres se vedno pač se kopiči, malo po malo, pa po malo, pa po malo in potem sledi pač izbruh. Tako da, zdaj, da se ne bi predolgo tu zadrževala, v skupini je ena objava, pripeta objava Ledena gora. Kdo si še ni, dajte si tisto prebrati in pa poslušajte predavanje, kaj nam otroci s svojim vedenjem sporočajo. Tam sem res podrobnosti razdelala, zakaj prihaja, kaj se skriva vse pod vedenjem, no, kaj nam torej otroci s svojim vedenjem sporočajo. To se mi zdi, da so neke osnove, ki bi jih pač vsak mogel razumeti. Ne? In potem, če te stvari razumemo in začnemo naslavljati to spodaj, pod vedenjem, torej vzrok za samo vedenje, ne? Ko gremo od spodaj navzgor, kaj se bo zgodilo? Vedenje bo samo od sebe prenehalo, ne da bi mi sploh naslavljali to vedenje. In to je res pomembno. Dokler tega ne ponotranimo, res ponotranimo, no? Nekje še vedno mislimo, da se otrok namerno vede težavno. Ne? Tako da tukaj se mi zdi, da je to en proces, ko potem skozi vajo, skozi neko zavezo, da bomo res delali na tem, res nehamo se osredotočiti na vedenje in potem se vedenje čudežno spremeni. Ne?
Tako da ja, mogoče se lahko pomislite sami pri sebi, ne? Da kljub temu, da mogoče že, ne vem, vse to že veste, kolikokrat je vaš vzgib še vedno, ne vem, ali mu je težko, ali izsiljuje, ne? Ali je res kaj. Ne? Predvsem, če še nekdo drug reče, ne? Kaj, kako tako pripombo v tej smeri, ne? Pa nas hitro potem prevzame. V glavnem. Ko pride do izbruha ali težavnega vedenja, prvo vprašanje torej ne sme biti, kako ustaviti to vedenje, pač pa, kaj mi otrok s tem vedenjem sporoča. Ne? In tudi pač to je bil moj prvi veliki korak, ki se je potem takoj poznal na naši družinski dinamiki, ko sem pač imela svojo prvo hčerko, ogromne izzive, ker res nisem razumela njenega vedenja in sem se res zelo, zelo zatikala v to vedenje. Ko sem uspela ta del, na tem delu narediti premike, no, se je res, to so bile potem res take velike prve spremembe. Tako da tvoja naloga je, da ne jemliš otrokovega vedenja osebno. Ne gre zate. Ne? Ampak ima otrok težavo. In vedno, vedno se lahko vprašaš, katera otrokova potreba je trenutno neizpolnjena? Ne? Ok, torej od tu prihajajo izbruhi. Gremo zdaj naprej. Gremo zdaj še pogledati ovire, ki nam v bistvu preprečujejo, da bi ustvarili to čustveno zdravo okolje za svoje otroke, pač tudi zase. Ne? Torej, prva naša ovira so. Prva ovira so naša prevelika pričakovanja, ki pogosto izhajajo iz pomankanja znanja, in iz pomankanja razumevanja otrokovega razvoja in vedenja. Zakaj je pač previsoka pričakovanja v smislu, da mi ne razumemo pogosto, da otroci še nimajo tega nadzora nad čustvi in impulzi? Ne? Če čisto na kratko. Bom samo malenkost o razvoju otroških možganov, drugače pa vam priporočam tukaj knjigo Celostni razvoj otroških možganov. Se mi zdi, da res tak preprost, razumljiv način, zelo dober vpogled v to, pač, kako se otroški možgani razvijajo in kaj potrebujejo. Torej, možgani za svoj celovit razvoj potrebujejo določene pogoje in izkušnje v določenih fazah razvoja. Ne? Zato je v bistvu nujno, da poznamo vse osnove razvoja možganov. In jaz, tako kot sem rekla, v bistvu zato je tudi, ker ta razvoj v predšolskem obdobju poteka zelo hitro, če mi takrat te stvari vemo in lahko damo otroku v določeni fazi to, kar potrebuje, smo pač ful naredili. Ne? Ok, ampak dobro, gremo zdaj na to. Se pravi, na kratko imamo pač nižje in višje možgane, pač nižji deli, pomeni samo to, da se prej razvijajo, ne? To so možgansko deblo in pa limbični oziroma čustveni možgani, ki se razvijajo do nekje 7. 9. leta. Ne? Tu se razvije potem tudi naš centralni živčni sistem, tu so čustva, ki jih doživljamo in tukaj so ti odzivi, boj, beg, zamrznitev, ki sem jih prej omenila. To so te naše preživetvene reakcije. In otroci torej živijo v teh čustvenih možganih pretežno, ne? Izkušajo močna čustva, lahko imajo res močna čustva, nimajo pa še jezika, torej govora, ne? Tako dobro razvitega in višji deli možganov še niso razviti, da bi ta čustva izrazili na primeren način in znali z njimi v bistvu upravljati, se soočati. Ne? In tudi potem, ko otrok že lepo govori, 5 let, 4, 5, 6 let, on bo še zmeraj večinoma v tem limbičnem delu možganov. Potem imamo pa še te zgornje, tako imenovane zgornje možgane, prefrontalni korteks, to so naši razmišljujoči možgani, ampak te se ne začnejo razvijati vse do 4., 5. leta ali pa pri nekaterih še le tam pri okoli 7 letih, no, se začnejo, ne? In ta del možganov je tisti, ki je odgovoren za čustveno regulacijo, za kontrolo impulzov oziroma vedenja in za izvršilne funkcije.
To so logično razmišljanje, reševanje problemov, načrtovanje in tako naprej. In ta del možganov se razvija v bistvu do poznih 20 let. Zato pač je res nujno, da razumemo, da otrok ni sposoben enakega razmišljanja kot odrasel. Ne? To je torej tisti del možganov, ki otroku pomaga preprečiti izbruh in torej ima smisel, da mlajši otroci, ki še nimajo razvitih teh možganov, da pogosto izbruhnejo, ker pač še ne morejo preprečiti tega. Tako da naša naloga je, da jim pomagamo razviti ta most med nižjimi možgani in višjimi možgani in jim moramo posoditi naš prefrontalni korteks, ko so v izbruhu, kar pa pomeni seveda, da se moramo mi znati regulirati. In seveda potem imamo pogosto, ne, so tukaj ti občutljivi otroci, pa tako imenovani otroci z močno voljo, pa otroci z ADHD, avtizmom, z motnjami senzorne integracije in tako naprej. Ti otroci bodo izbruhnili še prej in večkrat, ker jih prej preplavi in ker višji deli možganov pogosto potrebujejo dalj časa, da se razvije. Ne? In tako pač ni te sposobnosti za regulacijo čustev. So bolj v tej zaščitniški drži. Mogoče samo toliko, da razumemo. No? Potem pa ločimo možgane še na desno možgansko polovico, čustveni del možganov, in levo možgansko polovico, ki se razvije nazadnje, ki je logična in lingvistična, torej uporablja besede. In razvojno pri majhnih otrocih prevladuje desna možganska polovica. Niso še sposobni uporabiti logike in svojih čustev in občutkov še ne znajo izraziti s besedami. Ne? Ko so preplavljeni s čustvi, se tudi, kaj se zgodi, njihov center za jezik se izklopi. In vse, kar takrat govorijo, je na primer sovražim te ali pa ne, ne bom, ne. In podobno pač, kak kdo. In prav tako, ne, takrat dobesedno ne slišijo naših besed in jih ne razumejo. In kaj vse to pomeni? Kaj nam zdaj te informacije pomaga? Pač, to pomeni, da ko ima otrok izbruh, naj mi pristopimo z našimi besedami, z razlaganjem, prepričevanjem, torej z našo levo polovico možganov, zgrešimo otroka popolnoma. Ker skuša naša leva možganska polovica komunicirati z otrokovo desno možgansko polovico in pač to ne deluje. Ne? Ko torej otrok izbruhne, ker smo mu mi narobe odrezali kruh, ne, in mi pristopimo z razlaganjem, da to ni pomembno in si samo želimo, da bi otrok to razumel, enostavno pač ne zmore v tistem trenutku razumeti. Pol pa, ko se bomo čez 2 ure z njim pogovarjali, bo pa vse razumel in potem nam je še bolj, kako se vse razume, ne? Ampak potem, ko pa se zgodi to, pa ne vem, ne? Pa tako odreagira. Ne? Ja, zato ker v tistem trenutku ne zmore. Ne, da on teh stvari že ne ve, pa ne razume. Vse to že ve in razume, ampak v tistem trenutku ne zmo. Zato v tistem trenutku ne uporabljamo logike, ne govorimo in ne razlagamo. In vsak pristop k otroku, ki ima močna čustva, čustveni izbruh ali pač nekaj takega, se mora začeti od spodaj navzgor. Se bom pojasnila, kaj to pomeni. Se pravi, iz telesa v možgane. Ne, zakaj? Ker informacije vedno prihajajo najprej iz telesa. Ne, in tukaj pač to pomeni, da najprej moramo naslavljati te spodnje možgane oziroma živčni sistem otroka. Ne, in te možgani se sprašujejo, ali sem varen. To je prva osnovna stvar, ki pristop se začne tukaj. Ne. V živčnem sistemu otroka in ta živčni sistem preverja, ali sem varen. Ne? Ali pa lahko rečemo pač te nižji možgani, možgansko deblo. Potem naslednji so limbični oziroma čustveni možgani in te možgani sprašujejo, ali sem ljubljen, sem sprejet. Ne? In šele na to sledijo besede in naslavljanje višjih možganov in iskanje rešitev, pač če je to sploh potrebno. Torej, prvi korak
je vedno regulacija živčnega sistema. Prva stvar je vedno varnost. Ne, torej pristopimo tako, da živčnemu sistemu zagotovimo varnost. Kako? Preko svoje notranje varnosti, da signaliziramo otrokovemu živčnemu sistemu, to poteka brez besed, ne, na ravni nevrocepcije, da je varno. Potem je druga stvar, naslavljanje čustev, uglasitev z otrokom, ne? In tukaj mora otrok pač vedeti, ali sem ljubljen, ali sem sprejet v vsem tem, kar se dogaja z mano, ne? In tukaj je ta čustvena uglašenost, to, da mi začutimo, to je lahko pač ta neverbalna empatija, to, da mi začutimo otrokova čustva in da mu z neverbalnimi znaki sporočamo, da ga razumemo in sprejemamo. In šele potem sledi govorjenje, lahko, se pravi, odvisno od starosti otroka, ta korak včasih ni potreben ali pa se bo včasih zgodil šele čez 2 uri. Pri večjih otrocih mogoče pa pač čez en dan, recimo. Ne? Pri majhnih otrocih pogosto ni potrebe po tem tretjem koraku, pač odvisno od situacije. Torej, to je bila ta naša prva ovira. Prva ovira in kako pristopiti k otroku, torej regulacija živčnega sistema, na to naslavljamo čustvene možgane in te možgane potrebujejo povezanost, priznanje otrokovih čustev in predvidljive odzive staršev, ki ne smejo predstavljati vira grožnje za otroka. Potem pa pridemo do naše druge ovire, zakaj ne moremo ustvariti, zakaj ne moremo ustvariti čustveno zdravega okolja, ne? Zakaj ne moremo na tak način pristopiti k otroku. Prva je bila naša pričakovanja, potem pa so naše neizpolnjene potrebe. Ne? Se tukaj, tu se ne bom dolgo zadrževala, vsi razumemo, da kadar imamo, vsi vemo, ko imamo neizpolnjene potrebe, ko smo nenaspani, ko smo utrujeni in tako naprej, lačni in ne vem kaj še vse, je veliko težje otroku držati prostor za njegova čustva. Zdaj dosti krat slišimo, ne, da je pač potrebno poskrbeti za svoje potrebe, ampak zdaj pač dosti krat to ni možno. Ne, ko imamo majhne otroke, pač pogosto ni možno. Ves čas je to iskanje ravnovesja med svojimi pa otrokovimi potrebami. Ne. In včasih pač enostavno nismo v situaciji, ko bi lahko pač tisti trenutek izpolnili svoje potrebe. Zato je zelo pomembno, da se jih sploh zavedamo. Ker že samo to zavedanje, že samo to, da si mi lahko vidimo, kaj se nam dogaja zaradi neke naše neizpolnjene potrebe, lahko ločimo svojo zgodbo od otrokove. In potem bomo lažje k otroku pristopili pač na tak način, da ga podpremo. Ampak ja, ne bi se zdaj tukaj predolgo zadrževala. No. Tukaj se mi zdi mogoče edino, da se pogosto mi niti ne zavedamo svojih neizpolnjenih potreb. Tok smo v nekem hitenju, tok smo v nekem hitrem tem premikanju skozi življenje, da niti ne začutimo, ne znamo niti čutiti svojih potreb in niti točno ne vemo, kaj nam manjka. Ne. Tukaj pa potem nastane ta ovira, ki je potem, kjer je potrebno res malo globje potem pogledati, ne, kaj so te naše neizpolnjene potrebe. Tretja ovira pa so potem naše nepredelane vsebine. Naš kovček, po domače povedano, in pa naše pogojenosti. To so prepričanja in prevzete vrednote skozi vzgojo, skozi družbo, kulturo in izkušnje. Ne, torej, naši otroci imajo odlično sposobnost, da, kot pogosto rečemo, pritisnejo na naše gumbe. In to pomeni le to, da sprožijo nekaj, kar je že znotraj nas. Ne? Neke naše stare zgodbe, potlačena čustva, nezaceljene rane, travme, prevzeta prepričanja iz zgodnjega otroštva,
nek družbeno-kulturni vpliv okolja, šole, vere in tako naprej. In vsi imamo določene rane iz otroštva, vsi imamo neko čustveno prtljago in neke pogojenosti, s katerimi prihajamo v odnos z otrokom, in naši otroci s svojim vedenjem pogosto dregnejo prav v te rane. Ne? In ko se to zgodi, reagiramo. In potem v neki situaciji z otrokom nismo več prisotni odrasli, ampak smo tudi sami nek en, pač tisti majhen otrok z neizpolnjenimi potrebami, zaradi katerih imamo močna čustva. Potem pa naš živčni sistem zazna otrokovo vedenje kot grožnjo in vklopijo se naši preživetveni mehanizmi. Tako isto, kot sem prej za otroka razlagala. Ne? In tukaj gre za avtomatsko reakcijo. Te naši stari programi, te pogojenosti, te rane se aktivirajo v sedanjosti, ob otroku. Te stvari lahko gredo zelo globoko. Ne? Če recimo sami kot otroci nismo imeli prostora za močna čustva, za izbruhe, če je naše starše to frustriralo in so nas ustavljali in preusmerjali, mogoče ignorirali, kaznovali, karkoli, ne? Potem bo sedaj, ko imamo svojega otroka in bo imel izbruh, bo to za nas skoraj nevzdržno. Zelo težko bomo to prenašali. In se, seveda, zato se ne bomo odzvali na to, tako kot bi se morali, ampak bomo reagirali. Ali pa se, dosti krat se tudi izklopimo. Ne? Izklopimo se v bistvu, ne? To je ta zamrznitev odziv. In tukaj je pač težava ta, da mi takrat pravzaprav reagiramo na preteklost, namesto da bi ostali prisotni in se odzvali na otroka pred seboj. Ne, ne zmoremo ostati prisotni. Pogosto potem gremo v kontrolo otroka, ne? In otrokovega vedenja, ker nam je tako zelo neudobno. Tako da na tem mestu tukaj se lahko v bistvu vprašaš, katero čustvo pri otroku težko prenašam. Ne, je to jeza, žalost, razočaranje, ljubosumje. Torej, prepoznati je potrebno, s katerimi čustvi imamo težavo oziroma nam je ob njih neprijetno. Ker ko to prepoznamo, bomo vedeli, da nam bo težko, ko bo imel otrok to čustvo. Zakaj? Ker verjetno sami nismo smeli tega čustva izkušati ali izražati kot otroci. Ne? In potem, če boste še globje pogledali, to boste ugotovili, da nimate težav samo, ko ima otrok to čustvo, ampak predvsem tudi, ko imate vi to čustvo. Ne? In dokler mi sami s tem čustvom ne vemo, kaj bi počeli, seveda ne moremo nuditi otroku podpore, ker enostavno mu signaliziramo skozi živčni sistem, da je to čustvo nevarno. Ne? Iz teh nekih preteklih pogojevanj, programiranja, si mi ustvarimo cel kup nekih omejujočih prepričanj. Ne, pogosti so, ne vem, nisem dovolj dobra, nisem dovolj dobra, če ne naredim vse popolno, nisem varna, če mi ne uspe, dovolj dobra mama sem samo, če me otrok posluša in uboga in dela to, kar rečem. Ne, in tako naprej pač. Itak vsak ima svoja ta prepričanja, pa vsak ima na svoj način izoblikovana in vsak od nas jih ima, vsi jih imamo. Ne? Pomembno tukaj je, da če teh prepričanj ne ozavestimo, jih prenašamo naprej na svoje otroke. In potem bodo tudi oni delovali iz teh prepričanj. Tako se potem to prenaša iz generacije v generacijo. Ne? Tako sem rekla, vsi jih imamo. Definitivno. No. In ko jih potem, ko jih že nekaj ozavestimo, se pojavijo nova. Ne? Zato, ker pač gremo globje in globje in globje. Ne? Ali pa se dosti krat se nam zdi, da smo z nekim prepričanjem že se ga rešili, pa se pogosto potem vrne, ker je tako močno zakoreninjen. Ne? Ja, tako da če želimo otroke osvoboditi te svoje prtljage, teh svojih starih prepričanj, je nujno, da začnemo te stvari ozaveščati in prevzemati odgovornost za to svojo prtljago, torej da jo ločimo od otroka,
To je moje in iz tega ne rabim reagirati. Ne? Ker pogosto se nam to ravno ob teh čustvenih izbruhih, ob težavnih vedenjih odpre. Ne? In potem, seveda, ne more biti boljše, ne? Otrokovo vedenje, ampak bo samo še slabše. Oziroma, ali pa pač delamo neke, reagiramo na način, kot ne želimo, vsekakor pač ni podporno za otroka. Potem četrta ovira, da ne ustvarimo čustveno zdravega okolja za otroka, je čustvena nezrelost. Ne, tako kot sem že rekla, mnogi smo odraščali na način, da nismo smeli čutiti, predvsem tudi izražati svojih čustev. In kaj smo se naučili? Naučili smo se v bistvu zatirati svoja čustva. Naučili smo se, da se jih moramo bati. In povezujemo pogosto svoja čustva s kaznovanjem, z nepovezanostjo, s ponižanjem, s sramom, pogosto s strahom. In v večini nam nihče ni pokazal, kako čutiti ali kako izraziti svoja čustva. Torej, kako naj otroka podpremo čez neki izbruh, ne? Kako naj ga podpremo čez čustveni vihar, če sami tega ne znamo zase. Ne, ali pa ne zmoremo. Ker pač v večini ali nas čustva preplavijo in reagiramo iz njih, ali pa jih potlačimo. Ne, in se nam zdi, da se itak nič ne čutimo. In jih zaklenemo nekam v svojo notranjost. Tako da tukaj je res, se mi zdi na mestu, no, da se vsak vpraša, kako se bo moj otrok naučil regulirati in procesirati svoje čustva, če mu jaz ne pokažem tega s svojim zgledom. Ne z besedami, kaj mora on s čustvi delati, ampak res s svojim zgledom, pač to je najboljše učenje. Tako da zato se mi tudi zdi, da res imamo priložnost pri otrocih sami osebno rast in se naučiti nekih stvari, ki jih pač mogoče še ne znamo. In potem lahko otroku pač tudi to predamo na tak način, kot je potrebno, no? Ne, s tem svojim zgledom, ne z nekim učenjem in besedami. Tako da tukaj se sam vsak zase lahko vpraša, kaj jaz naredim s svojimi čustvi, a znam, a zmorem čutiti svoje čustva, kako jih procesiram, a sploh razumem svoje čustva, kaj naredim z njimi, ne? Jih znam sploh poimenovati in tako naprej. Ker če želimo čustveno zrele otroke, moramo najprej mi postati čustveno zreli starši. Ne moremo, ni variante, da bi se mi oglasili z otrokovo čustveno izkušnjo, dokler se ne zmoremo oglasiti s svojo čustveno izkušnjo. Ne? Ni variante, da smo res empatični do otroka, če ne zmoremo biti empatični do sebe. Tako da to so res pomembne stvari. In potem še peta ovira, ki sem jo hotela danes omeniti, je nezavedanje svojega telesa oziroma svojega živčnega sistema. Torej, nesposobnost slediti svojim telesnim signalom. Kako se to kaže? Kot pomankanje samoregulacije, ki potem seveda ustvarja težave s koregulacijo otroka, potem kot starševstvo iz strahu ali tesnobe, kot reševanje otroka pred njegovimi čustvi, in pa izogibanje močnim čustvom pri otroku, ker se ne zmoremo soočiti z njimi. Ne? Tukaj gre za to, da če nismo v zavedanju in povezanosti s svojim lastnim živčnim sistemom, še posebej s temi signali naše notranje fiziologije, potem res pač ne moremo dostopati do zavedanja in zavestne izbire, ko se sproži nek naš sprožilec, pač pa smo prepuščeni na milost in nemilost naši reaktivnosti. Ne? To je tisto, ko v bistvu se nekaj zgodi in hitro, se pravi, odreagiramo še preden se v bistvu sploh zavemo. Ne? Pogosto je v bistvu tako tudi, da mi ostanemo mirni navzven. Navzven se pač delujemo mirni, v naši notranjosti pa vre. Nekar tak dela vse notri. Včasih niti tega ne čutimo. Mi sami ne čutimo, otrok pa čuti, ne, in se na to odzove. Nam se lahko zdi, da smo povsem mirni, otrok pa recimo še bolj izbruhne, ko smo poleg njega. Ne. Tudi tukaj lahko pač si
me zanima, no, če je že kdaj kdo to doživel, ne? Da se ti zdi, da si čisto mirna, pa če res hočeš biti ob otroku, si umirjena, otrok pa vedno močneje reagira, vedno močnejši je izbruh. Večina od nas v bistvu sploh ne zna opaziti, kaj počne naše telo in kako se vrniti v občutke varnosti in umirjenosti. In ker nam teh spretnosti primanjkuje, se potem zatekamo v neke mehanizme, ne, za obvladanje težkih čustev. In potem pač dosti krat pride do tega, no, pri otroku, da se zatečemo, ali ker na koncu iz te nemoči, ne, se zatečemo pol ali v nek dominanten stil, ne, da vpijemo ali pa grozimo, ne, ali pa bežimo pred čustvi, ne, in se umikamo tej svoji odgovornosti biti vodja, ne, v svoji družini. Tukaj se mi zdi pač res pomembno, no, da samo hotela sem se v bistvu malo dotakniti, koliko smo nepovezani s svojo fiziologijo, s svojim telesom, koliko se v bistvu ne zaznavamo, ne? Ne zaznavamo, kako naše telo reagira na neke stvari, in iz tega potem nastane cel kup težav, ne? Ko mi vedenje svojih otrok dojemamo kot nevarno, pa res ne mislim, da je to z možgani, mi vse razumemo, ampak naše telo zazna recimo otrokovo vedenje kot nevarno. Pogosto, ne, v situacijah, ko otrok dejansko doživlja nevarnost v svojem sistemu, takrat pač mi ne moremo otroka podpreti nazaj v občutek varnosti. Kaj se takrat največkrat zgodi? Največkrat se zgodi to, da otrok pač potlači svoja čustva, ker nima neke druge izbire. Torej, če hočemo biti varni starši, ne, če hočemo ta čustveno varen prostor za otroke ustvariti, moramo najprej mi zase ustvariti nek notranji občutek varnosti. Tukaj mislim, mi moramo čutiti varnost z vsemi čustvi, ne, in delati na tej varni navezanosti znotraj sebe, če nismo imeli te izkušnje v svojem otroštvu. Zdaj, vse to, za vse tiste, ki ste imeli vse te potrebe izpolnjene v svojem otroštvu, največkrat pač nimate sploh teh izzivov potem pri svojih otrocih. Ne? In ja, pač prvi korak na tej poti je, da se naučimo slediti telesnim signalom in znakom stresa. To je pač res prvo, to je notranje zavedanje, zavedanje svojih telesnih odzivov, ne? In to je osnova samoregulacije. Tako da v bistvu, ko mi, ali pa starši mi pogosto rečejo, da pač ima otrok izbruh za izbruhom in ne vem, pet izbruhov sem zmogla pač nekako mirno prenesti, pol pa kar naenkrat ne zmore več in še sama izbruhne. In tukaj mi je potem tako jasno, da se ne čuti dobro, da ne zaznava svojega telesa. Ne, ker potem, če ne bi čutila, da ji pač narašča, to se pravi, ko smo mi lahko varni s vsemi čustvi, nas te otrokovi izbruhi ne izčrpajo. Lahko držimo mirno pet izbruhov in to ne bo vplivalo na naše stanje telesa. Ne, mi pa pogosto potlačujemo svoje čustva zato, da smo lahko mirni ob otroku. Je seveda, da potem v nekem momentu pač tudi mi ne zmoremo in izbruhnemo. Ampak pač to, kljub temu, da pač deluje na nek način, do neke mere, pač, ampak ni najboljše. No. Ker je bolj, mislim, je možno tudi drugače, na boljši način. No. Tako da to je pač ta prvi korak, no. Zaznavanje svojega telesa. Ok. Torej, vse te ovire, še več jih obstaja, ampak nekako nimam več časa. Te sem hotela mogoče predstaviti, ker se mi zdijo najpomembnejše. Vse te ovire potem povzročajo kaj? Nepovezanost, razdor, ne, pomanjkanje stika, uglašenosti in seveda pač ni čustvene varnosti. Naš cilj
pa mora biti ravno čustvena varnost, ne? Varna navezanost. To je tisto, kar omogoča otroku, da se razvija, da uspeva, da cveti, da razvija svoje potenciale. Ne? In zdaj jim lahko damo ta temelj za vse življenje. Tako da jaz upam, da ste kaj odnesli od tega predavanja in kaj koristnega zase. Dajte spodaj napisati kakšno vprašanje ali pa kakšne svoje uvide, karkoli. Jaz upam, da razumete, kako je res pomembno. No? Ta tema je res pomembna in to, da se skupaj, da se trudimo, no, ustvarjati to čustveno varnost za otroke, zato smo tukaj, se učimo skupaj, se podpiramo in ja, dajte mogoče tudi podeliti kakšne svoje izkušnje. Se mi zdi, da je tako fajn, če si podelimo, da vidimo, kako pa se drugi mogoče s tem soočajo. Ali pa če je kako bolj tako vprašanje, dajte ga napisati, pa ga lahko jaz potem tudi uporabim za te ponedeljkove kratke nasvete, ki jih imam, da odgovorim na neko vprašanje, da pojasnim neke stvari. Pač zdaj specifično o tej temi sem mislila, ampak če dobro, katerakoli tema. Ampak ja, meni se zdi, da je pač ta tema res pomembna. Upam, da boste čim več odnesli od tega predavanja. Bom pa naslednjič šla pa bolj v to smer, kako pa držati otroku ta prostor za njegova čustva. Tako. To je to za danes. Imajte lep dan, čudovit dan in se vidimo potem naslednji mesec. Čau, čau.